smo ponosni, prav gotovo, da smo uspeli v tej dobi digitalizacije, kjer so neki mediji vedno bolj finančno zahtevni, smo uspeli našo lokalno televizijo TV Miklavž umestiti v medijski prostor širši, ne samo naše občine, kot je bilo doslej, tudi na nivo celotne države. Konkretno mislim na svojo lokalno televizijo oziroma našo lokalno televizijo TV Miklavž, ki smo jo uspeli uvrstiti v schemo Telemaha, Telekoma in vseh največjih ponudnikov telekomunikacij v Republiki Sloveniji, kar pomeni, da je naša občina za svojo lokalno televizijo prav gotovo vgledala v neko širšo luč sveta. V začetku mandata, ko sem nastopil župansko funkcijo, bila velika nevarnost, da bo ta televizija ugasnila, zato ker se pač ne more spopadati z nekimi sodobnimi zahtevami digitalnega sveta. Mi smo pa v nasprotju s tem televizijo razvili in jo umestili pravzaprav na digitalno schemo celotne naše države. To mi je prav gotovo največji ponos, seveda, absolutno. Menim, da naša občina v dobri razvojni kondiciji, predvsem dobri finančni kondiciji, ki je osnovni predpogoj za dobro kondicijo nasploh. Smo ena izmed manj zadolženih občin na širšem področju. Dolg na prebivalca v naši občini znaša dobrih 200 evrov. Kar pomeni, da smo pripravljeni na prihodnjo finančno perspektivo. V prihodnji finančni perspektivi, kot imamo informacije, bo sredstev veliko. Široka paleta projektov nas čaka, ampak seveda, občine mora biti pripravljene ne samo projektno, imeti prave projekte, ki bodo tudi z vidika Evrope spoznani kot neka razvojna prioriteta. Treba bo zagotoviti tudi lastni finančni delež. In mi smo prav gotovo v dobri finančni kondiciji in pripravljeni, da lastni finančni delež vsekakor zagotovimo v naslednjem finančnem. Smo pripravljeni na večmilijonske projekte. Predvsem imamo v mislih izgradnjo novega zdravstvenega doma v naši občini in pa imamo široko paleto pripravljenih projektov na področju trajnostne mobilnosti in pa seveda tudi, ki so tudi ekološko sprejemljivi. Ocenjujem, da smo obstoječo oziroma finančno perspektivo, ki se izteka, izkoristili zadovoljivo, ne optimalno. Zadovoljivo pa predvsem zato, ker smo v zadnjem času uspeli skupaj z državo, z direkcijo za infrastrukturo, dogovoriti en izjemno velik projekt iz področja trajnostne mobilnosti. To je celovita obnova Ptujske ceste, torej glavne prometnice skozi našo občino Miklavž iz smeri Maribora v smeri Ptuja, kjer bo država oziroma Ministrstvo za infrastrukturo zagotovilo dobri 4 milijone evrov za obnovo celotne prometnice. Občina Miklavž bo pa iz EU sklada, torej kohezijskega sklada v vrednosti 1 600 000 evrov v celoti obnovila kolesarsko stezo, obojestranski pločnik, obnovila javno razsvetljavo, izgradila nova avtobusna postajališča, nove cestne priključke, novo optično omrežje, komplet električno omrežje pristavila v zemljo. Tu vidimo en izjemen projekt za našo občino, projekt desetletij. In vesel sem, da smo v zadnjih letih praktično na izteku finančne perspektive uspeli s tem projektom. Prav tako pa smo uspeli z kar nekaj projekti LASA. To niso večji projekti, finančno manjši projekti, ampak so pa izjemna pridobitev za vse naše kraje, ne samo kraj Miklavž, kot center naše občine, tudi za ostale kraje v naši občini, kjer smo kar nekaj objektov na področju športa izgradili, tudi na področju kulture in tudi na te pridobitve smo izjemno ponosni. Prav gotovo v največji meri, tako kot seveda vse občine, računamo na kohezijska sredstva za naslednjo finančno perspektivo 2021-2027. Že zbiramo informacije, kakšni programi bodo financirani v okviru naslednje finančne perspektive.
Po zadnjih informacijah se bodo vključili tudi objekti na področju zdravstva. Kot rečeno, že pripravljamo projekt izgradnje novega zdravstvenega doma v našem občinskem središču v Miklavžu, kjer bomo bistveno razširili ponudbo na področju osnovne zdravstvene dejavnosti. Načrtujemo kar veliko razširitev našega zdravstvenega doma oziroma precej večji zdravstveni dom kot sedaj, za širšo paleto zdravstvenih storitev, prav gotovo to osrednji projekt za naslednje programsko obdobje. Imamo kar nekaj projektov pripravljenih na področju trajnostne mobilnosti. Vse štiri kraje v naši občini povezujemo z kolesarskimi povezavami in pločniki. Manjka še nam povezava Miklavž-Dravski dvor, to se pravi povezava iz kraja Miklavž v kraj Dobrovce in skozi Dravski dvor. Istočasno k temu projektu vključujemo projekt izgradnje varnih šolskih poti, tako da računamo, da bomo v naslednjem programskem obdobju 100% pokriti z varnimi šolskimi potmi. To pomeni, da bo vsak otrok iz naše občine iz katerekoli ulice do šole, do svoje šole, tako v Dobrovcah kot Miklavžu, do varni šolski poti. To nam je projekt desetletja, uspešno smo ga izvajali že v obstoječi finančni perspektivi, v naslednji finančni perspektivi pa želimo, da se ta projekt zaključi. Imamo pa veliko pripravljenih projektov na projektu LAS, kjer računamo na sredstva iz skladov EKSRP in ESRR. Predvsem imamo pripravljene projekte na področju razvoja turizma. Želimo revitalizirati eno naravno okolje v Miklavžu, to je ureditev miklavških ribnikov, kot eno edinstveno naravno okolje, ki bo privlačno za turiste, ne samo iz Slovenije, tudi iz tujine. Prav gotovo pa še imamo veliko drugih projektov na področju LAS-a, predvsem na športni park v Dobrovcah in športni park v Miklavžu kot ena v perspektivi, da bi postala to športna centra, kjer bi se razvijal kakovostni šport in združeval mlade, ne samo naše občine, praktično celega Dravskega polja, celotnega področja med Mariborom in pa Ptujem, ki je izjemno športno razvito. Manjka še pa nekaj športne infrastrukture in naša občina želi tu pridati seveda nekaj, da bo od teh naših pridobitev regija.